dobrodošli na ekološki kmetiji Sukeč. Na kmetiji živimo 4 generacije in tudi delamo 4 generacije na njej. Po izobrazbi sem zlatarski mojster, odraščal na kmetiji in se sočasno ukvarjal z zlatarsko obrtjo. To smo zdaj združili z ekološkim kmetovanjem in vse skupaj preselili na naše domače dvorišče, kjer združujemo ekološko pridelavo in predelavo oljnic ter kovaško delo v naši delavnici. Vsa naša olja se je odločila, da stiskamo izključno sveža in po naročilo. V prihodnosti je naš cilj postaviti biodinamično kmetijo in znanje prenesti na najina otroka.